Sem pa tja, kakšen vikend pa paše, da si tudi mi da vzameva malo frej, oziroma, v bistvu bo za naju še bolj delovno, ampak greva na road trip v glavnem. In ta road trip bom jaz kar poimenoval Eco road trip. Zakaj? Zato, ker smo v Fordu Ecosportu, ko so ga nam prijazno posodali pri Ford Slovenija. Kam pa gremo? Gremo pa v bistvu tja bel v Dolomite, na italijansko stran, ampak najprej gremo čez Italijo, pol Avstrijo in pol jutri Italijo, tako da malo bova skakala. Še en razlog, zakaj sem ta road trip poimenoval Eco road trip, je tudi zato, ker smo zdaj na zadnji črpalki, na zadnjem petrolu tankali in planiramo, da dokler ne pridemo nazaj, ne bi več tankali. Čeprav ima ta Ecosport tako precej majhen tanko, kar so lih kar ugotovila. Ampak bomo videla, ne. Tudi na Instagramu sva včeraj dala vprašanja, oziroma sva odprla pol za vaše ideje, za izzive na tem road tripu. In par odgovor je bilo dosti zanimivih. Eno od teh je bil, da pač probava dosežiti čim manjšo porabo na tem avtu. Drug, da celo tekmujeva, kdo od naju je sposoben ta avto spraviti na nižjo porabo. Tret izziv je bil, da se popolnoma drživa omejitev. In vseh predpisov. Še kaj? Ostali so bili pa bolj zabavne narave, ja, ki jih pač ne bova probavala, vožna z zavezanimi očmi in podobno. Ker pač to ni najin avto, tako da bi zelo rada celega vrnila nazaj. Le še en petrol. Dobro se to preračuna, ampak okej. Teh par deci, upam, da se na koncu ne bo poznalo, oziroma igrali ključne vloge pri tem izzivu. Glede na to, da je pač to nek road trip, smo se mi odločili, da ne gremo na avtocesto, ampak se bomo vozili bolj po kakšnih vijugastih cestah in zato se zdaj vozimo po avtocesti. Vinjeta? Ne, pa hlej, kam me lo daš. Glavnem, za koliko? En kilometr bomo imeli zdaj vinjeto. Zdaj po kilometru pa pol zapuščam avtocesto. Šla, da smo kupili vinjeto, ker se preverjali, ne, niso. A few moments later. Evo, kontrola. Že po parih kilometrih v Avstriji lahko rečem, da ima res široke, pa precej ravne ceste. Ja, pa prej sva pozabila še en challenge moment, ki sva ga dobila. Kolikor Ecosporta usrečava tukaj v Avstriji ali pa v Italiji, v primeru, da bodo pač parkirani, se morava zraven njih fotkati. Trenutno smo nekje na 3/4 poti, še 50 km do konca, ampak glede na to, da to niso avtocestni kilometri, bo kar še nekaj cajta. Mislim, da celo uro. Če prav kaže navigacija. Slaba ura, ja. Zdaj pa moja čas, da se mi nekje ustavimo, pa da pokaževa, s čim sva mi dejansko šla na ta Eco trip, a ne? Ali modra puščica. To je v bistvu ta nov Ford Ecosport, v ST-Line opremi, pa v tele hudi modri barvi. Ima 1.0 EcoBoost, 6 prestav, pa 140 konjev. Več bo pa povedala v naslednjih dneh. Brez postanka pa ne gre, a ne? Zdaj pa imamo malce, kava. Pa itak, smo šli kar v špar. Mi dva se drživa izjela, ki smo ga dobila in sicer opažen Eco Sporta nama gre očitno dober, drug. Ja, tukaj je prvi. Pa še dejansko sta oba ta nova, pa enak paket opreme imata. Do današnjega cilja imamo sam še nekaj 10 km. Zdaj pa lahko ti že strneš svoje misli. Na prvo žogo, kakšen ti je tale Ecosport? Eto, glede na to, da se prevozila že kar eno lepo število kilometrov, je to res odoben, fajn se sedi, ni pretrd, pa tudi glede na to, da ima ta večji felt, nekar se jih pač ta dobica Ecosporta, je odoben. Ok, zdaj pa gremo not pogledat. Ena teta nas je prečakala. Nekaj o nemščini govorila, nismo čisto dobro razumeli, ampak vem, da je tukaj spalnica, tukaj je dnevna, kuhna, lepa balkon.
Ti dva se pa že nadajata razgleda. Wow, res je zakon. To je vse od nas za danes. Primož bo zdaj še odnesel sam prtljago gor, verjeten. E, pa... Sam ali pa? Ja. A ste vedeli, da se pa Riko Sportu zadnja vrata takole odpirajo? Meni zgleda to dosti hudo. Jutri se začnejo izzivi, malo več bo pokazala tudi avto. To je to, subscribejte, če še niste, pa se vidimo v naslednjem vlogu. Čau! No, preden pa čist končamo, moram pa pokazati še današnjo večerjo, ki smo jo sami naredili, domače pice. Zdaj pa res, se vidimo v naslednjem vlogu.